prijavljeni na zaključni prireditvi Dvoznanskega natečaja Zgodbe mojega kraja, spomini na praznovanje in običaje, ki ga je razpisala Mestna knjižnica Ljubljana v sodelovanju s knjižnicami v srednje slovenske regije. Moje ime je Anja Farkovič-Tršan, sem območna koordinatorka domoznanske dejavnosti v Mestni knjižnici Ljubljana in pa hkrati vodja delovne skupine za domoznanski natečaj. Danes sem pa prevzela nalogo povezovanja tele naše prireditve. Praznovanja so od nekdaj predstavljala del človekovega življenja. Povezana so bila z verovanji, z njimi je obeleževal spremembe v letnih časih, obletnice pomembnih dogodkov in ne nazadnje svoje osebne in družinske praznike. Marsikatere praznovanja in običaji so dan danes skoraj da pozabljena. Spet druga so še živa ali pa se ponovno oživljajo. Kar nekaj spominov na praznovanja in običaje se je zbralo v zgodbah prispelih na natečaj, ki je letos potekal drugič. Namen natečaja je pridobiti zanimive vsebine iz lokalnega okolja. Predvsem zgodbe povezane z načinom življenja nekoč, ter zanimivimi in pomembnimi lokalnimi prebivalci. Tovrstne zgodbe namreč predstavljajo pomemben del naše kulturne dediščine, ki ga želimo ohraniti za zanamce. Za pripravo ter izvedbo natečaja skrbi neformalna delovna skupina, ki jo sestavljajo članice žirije Urška Orešnik iz knjižnice Logatec, Milena Glušič iz knjižnice Franceta Balantiča Kamnik ter štirje člani iz Mestne knjižnice Ljubljana, edini moški član magister Gašper Hudolin, ki je hkrati tudi član žirije, Barbara Škerl, Edita Flegar in jaz kot vodja delovne skupine in predsednica žirije. Naj vam podrobneje predstavim tudi našo žirijo. Urška Orešnik je univerzitetna diplomirana komparativistka in profesorica slovenščine. Gašper Hudolin je magister zgodovinske znanosti. Jaz kot tretja članica žirije pa sem po izobrazbi sicer univerzitetna diplomirana komunikologinja, vendar že kar nekaj let strokovno delujem na področju domoznanske dejavnosti. Na tem mestu bi se želela zahvaliti vsem članom delovne skupine in hkrati tudi žirije za trud in odlično opravljeno delo. Zgodbe smo zbirali od 8. februarja do 15. aprila. V tem času smo prejeli 60 zgodb. Prišle so z vseh koncev Slovenije. Žirija je imela pred seboj zelo zahtevno nalogo, saj je morala pripraviti kriterije za ocenjevanje precej različnih zgodb, izbrati 10 najboljših, nato pa izmed njih 3 zmagovalne. Nagrajene zgodbe bomo do konca junija objavili na spletni strani Mestne knjižnice Ljubljana ter na domoznanskem portalu Kamra. Ne glede na to, ali je bila vaša zgodba izbrana ali ne, je za nas pomembna. Se nam daje uvid v delček vaše zgodovine oziroma vašega lokalnega okolja, točno to pa je tisto, kar smo z natečajem želeli doseči. Na nocojšnji prireditvi bomo slišali odlomke 3 najboljših zgodb ter podelili priznanje in nagrade vsem avtorjem, ki so se uvrstili v prvo deseterico. Ob tem nam bo žirija podala svoje utemeljitve najvišje umeščenih del. Na 3. mesto se je uvrstila zgodba Sonje Malovrh iz Horjula z naslovom Priprave na Božič. Sledi utemeljitev ocene. 3. nagrajeni sestavek prinaša natančne opise adventnih in božično-novoletnih običajev v smrečju v občini Vrhnika in Lučinah v občini Gorenja vas Poljane. Zgodba je toliko bolj kakovostna in zanimiva, ker se avtorica loti primerjave običajev med krajema. Vemo namreč, da ohranjajo vsaka slovenska pokrajina, vsak kraj in celo posamezna družina kakšne posebne šege in vraže v praznikih. Pripoved lepo teče, vsebuje izbrano besedišče in je časovno zaokrožena. Začne se slikovitimi opisi pozno jesenskega časa in počasi prehaja k adventnemu času, odtod k orisovanju priprav na Božič, ter na koncu postreže še z navadami ob novem letu. Ob branju zgodbe si zlahka predstavljamo veliko pričakovanje družinskih članov, kdaj bo napočil sveti večer in kako bodo z veseljem postopili v novo leto. Zgodbo naredijo dinamično opisi,
Kaj vse so morali postoriti pred praznovanjem? Nabiranje mehu za jaslice, molitve, kropljenje hiše, peka poprtnjakov, obisk polnočnice in tako dalje, obdarovali pa so tudi berače. Zgodba se zaradi zanimive etnološke tematike, ki je krajevno in časovno opredeljena, po mnenju žirije zasluži tretje mesto. Sedaj pa na oder vabim avtorico zgodbe Sonjo Malovrh, da nam prebere kratek odlomek. Vendar sem izbrala en del, ker nekaj sem razmišljala, kaj bi, ker se pravzaprav težko odločiš, ker vsak odstavek nekaj ponuja. Takole je. Običaji so bili iz vasi do vasi nekoliko drugačni. Moja mama, ki je bila doma v Lučinah nad Gorenjo vasjo, mi je pripovedovala, da je njena mati za božične praznike pripravila posebno peko. Iz boljšega testa je spekla nekaj potic in hleb kruha, ki so mu rekli poprtnjak. Na božični večer je kruh okrasila smrekovo vejico in ga položila na mizo poleg jaslic. Z nadevom iz orehov in suhega sadja je namazala le eno potico in jo potresla še s par rozinami. Vendar jo za božič niso smeli pojesti in tudi boljšega kruha ne. Oboje so prihranili potico za novo leto, da so z njo postregli, če kdo prišel v goste. Kruh pa so razrezali šele na praznik svetih treh kraljev in dali nekaj kosov tudi živini. Druge potice so bile manj pomazane. Eno je mati zavila v culo, da jo je oče odnesel na njen dom svojih staršev, v zameno za njo pa dobil drugo, ki jo je prinesel domov. Da je razveselila otroke, je vsakemu spekla potlačeno potičko. To so bili narezani kosi testa potice, ki so bili v peč položeni pokončno in potlačeni, ter se pekli brez modla. Poleg je spekla še nekaj hlebcev, povsem navadnega črnega kruha iz moke mešanih žit. Že od božiča naprej, pa tudi zgodaj zjutraj na novega leta dan, so moški po hišah nosili žegnano vodo in voščili novo leto. Zalon so dobili kos kruha, kakšno mesnino ali šilce žganja in šli naprej do naslednje hiše. Veljalo je, če bi na novega leta dan prva stopila v hišo ženska, bi to pomenilo nesrečo za vso leto. In res je bilo tako. Nekoč je na njihova domačija prišla kot prva v novem letu ženska. V tistem letu pa je poginil prašič. Zato nesrečo so celo leto krivili to ubogo žensko. Zgodilo se je tudi, da je šel oče na novega leta dan od doma, pa je najprej srečal žensko. Vrnil se je domov in pot začel še enkrat od začetka. Pri njih doma je bila navada, da je mati na vse zgodaj zjutraj, prvega dne novega leta, v kuhinji za vrati, na stol postavila škaf z vodo, z blagoslovljeno vodo in zraven prislonila zajemalko. Ko so otroci zjutraj vstali, si je moral vsakdo zajemalko zajeti vodo, narediti nekaj požirkov in si z njo umočiti obraz. V času od božiča do novega leta so tudi berači prišli na svoj račun. Bilo jih je toliko, da so drug drugemu odpirali vrata in prosjačili. Nekateri so imeli okrog posu navezane majhne culice, v katere so spravljali moko, proso, fižol, tudi za belo zavito papir. Hodili so od kmetije do kmetije, prespali na hlevih, ker jim zaradi obilice uši v hišah niso namenjali prostora. Hvala gospe Malovrh in iskrene čestitke.
Nocojšnji večer bodo z glasbenimi vložki popestrili učence glasbene šole Vič Ruznik. Na odre vabim Marka Čačkova, ki nam bo pod mentorstvom Igorja Škrabarja na kitaro zaigral Karnevalito Jose Luisa Merlina. Prinaša bogato etnografsko vsebino, povezano z rudarstvom.
regije ključnega pomena, saj se je regija industrijsko in ekonomsko razvijala v njih. Delovanje rudnikov je omogočalo razvoj ostalih industrijskih panog in preskrbo z energijo. V rudarskih mestih so se gradila stanovanja in družbeno pomembne ustanove. V središču pripovedi je praznovanje najpomembnejšega rudarskega praznika Godur za letnik Svete Barbare 4. decembra. Pripoved se v okvirni in notranji zgodbi giba med sedanjostjo in preteklostjo. V obeh je glavni protagonist nekdanji rudar Francer, ki se v mrzlem decembrskem jutru odpravi iskat skrito zalogo premoga, da bi ogrel stanovanje v rudarski koloniji. Bralec se spusti v preteklost in spozna Francerjevo mladost, ko se ta spominja očeta rudarja, svoje knapovske službe in praznovanja Godu Svete Barbare pred drugo svetovno vojno. Po legendi je svetnica varovala ljudi pred nepredvideno smrtjo in bila priprošnica za srečno zadnjo uro. Avtor je zgodbo naredil prepričljivo z izčrpnim opisom praznovanja, kakor ga je doživel sam. Praznovanje so zaznamovali prost dan, prejem denarja, tako imenovanega Barbara Geld, svečana obleka s pozlačenimi gumbi ter druženje z vodstvom rudnika. Pomembni so bili znošenje zastave, rudarska godba in knapovska himna ter sprevod do cerkve ter slovesna maša. Pisec zgodbe je izpostavil, da so se mlada dekleta zaradi velikega ogleda rudarskega poklica rada ozirala za mladimi knapi, saj so ti v poroki tako dobili stanovanje v rudarski koloniji, drva in premog. Sestavek se konča z najdbo skritega premoga in sporočilom, da je v življenju potrebno ohranjati zdravo trmo in vselej obujati spomine na praznovanja, ki zaznamujejo neko skupnost, tako kot to počnejo rudarji. Zgodba si po mnenju žirije zasluži drugo mesto, saj prepričljivo in slogovno dovršeno prikazuje domoznansko zanimivo praznovanje. Zdaj pa na oder vabim avtorja zgodbe Albina Potiska, da prebere kratek odlomek. Vse pozdravu, z rudarskim srečno. Spomin mu je utajal daleč v preteklost, ko je god zavetnice pomenil velik praznik za rudarje in njihove držine ter vse prebivalce zakajenih revirjev. Vsako leto praznovanje rudarskega praznika ob godu Svete Barbare je bil največji dogodek v revirjih in je prekašal vse ostale praznike. Ta dan so bili prosti, ta dan so dobili na roke denarno nagrado Barbara Geld, ta dan so ponosno oblekli svečane uniforme s pozlačenimi gumbi in ta dan so se lahko enakovredno družili z rudniško gospodo. Knapovski stanovski praznik so poleg rudarjev praznovali vsi, ki so kakorkoli bili povezani z njim ali rudnikom. Sodelovali so tudi ženske in mnogo otrok, ki so hoteli na vsak način sodelovati v svečanem sprevodu po mestu. Francel je bil še posebno ponosen na rudarsko uniformo, podedovano po očetu Francu. On je namreč začel z delom v jami in v hudi zimi leta 1929 na hitro umrl po hudi pljučnici. Sin je dobil za njim knapovsko sekiro in uniformo. Tisto leto so ga v prazniku tovariši določili za stavovonošo. Zato je moral poleg uniforme nositi tudi bele rokovice. Nikoli ni izvedel, zakaj so ga izbrali za prapoščaka. Mogoče zaradi močne postave ali zaradi črnih brkov. Z njim je poudarjal moško sklenih knapov. Bil je med prvimi,
ki so se zbrali pred upravno zgradbo rudnika, imenovano tudi Greščina. Rudarska godba je najprej zaigrala rudarsko himno, rudarsko zastavo mu je predal sam direktor rudnika. O predaji je povedal nekaj pozdravnih besed in čestital vsem zbranim stanovski praznik. Visoko je dvignil zastavo in z njo pomahal zbrani množici uniformiranih rudarjev, rudarjev v boljših oblekah z nerodno zavezanimi kravatami in množici ženskih vreščečih otrok. Sprevod se je lahko začel. Na začetku sprevoda je korakala godba, za njo je zastavonoša, za njim pa uniformirani rudarji z jamskim orodjem. Tu ni smela manjkati rudarska sekira, kramp, rudarska lopata imenovana pikas in seveda prižgana ziharica, rudarska svetilka. Za rudarji so se zvrstili pomembni možje iz Graščine, manjka ni niti direktor s širokim klobukom. Za njim so sledili še ostali rudarji, ženske in otroci. Godba je igrala koračnice za bolj strumen nastop sprevoda. Na obeh straneh se je vil gospalir radovednih gledalcev. Ti so s kliki nadušenja in ploskanja spremljali ves ta zanimiv sprevod. Nekaj je bil pa med njimi tudi hinavcev. Ti so močno ploskali po končnemu direktorju, ki se je važno nasmihal v množici. Francil je imel v glavi drugačne misli. Vse je gledalo zastavnega zastavonošo. Francil je namreč pogledoval za mladimi dekleti, ki so prišle iz radovednosti na ogled mladih rudarjev. Poklic rudarja je bil zelo cenjen. Rudar, ki se je poročil, je takoj dobil stanovanje v rudarski koloniji, deputatni premog in jamska drva za ogrevanje. Zato so brka dekleta pogledovala za ženiti v godini rudarji. Hvala in iskrene čestitke. Na oder vljudno vabim Andrejo Tamaši, ki bo pod mentorstvom Ivane Zihar na kitaro zaigrala Bossa in Re, Jorgeja Morela.
Žirijo je najbolj prepričala zgodba Ivana Janec Viren iz Sevnice z naslovom Gregorjevo nekoč in danes, ki se je prislužila prvo mesto. Utemeljitev žirije bom v odsotnosti članice žirije Urške Orešnik prebrala kar sama. Zgodba na strni in hkrati pregleden način opisuje običaje v Gregorjevem, ki so zelo specifični in posebni v širšem slovenskem kontekstu. Bogatijo jo narečni izrazi, ki ji dajejo dodano vrednost. Avtorica v zgodbi usporeja običaje tako v preteklosti, kot njihovo sodobnošo različico, oziroma pregledno zabeleži, kako se je običaj spreminjal skozi več generacij. Praznovanje Gregorjevega, ko se pregovorno žinje ptički, je povezano s pričetkom pomladi in s prvim prebujanjem narave, s prvimi deli na polju, daljšanjem dneva, kar pomeni, da niso več delali ob svečah, temveč le ob dnevni svetlobi. Zato tudi obredna uporaba ognja oziroma luči. Običaj spuščanja tako imenovanih gregorčkov je v različicah poznan v več gorenjskih krajih. Zelo poseben pa je prav v Tržiču, kjer so čevljarji in drugi obrtniki luč zanesli v vodo z baklami, izdelanimi iz starih brezovih metel, ki so jih prižgali na kresu, ali pa so spuščali papirnate ladice, ki so jih okrasili z gorečimi svečami. Zgodba Gregorjevo nekoč in danes je domoznansko in splošno kulturno-zgodovinsko pomembna, saj priča o krajevno unikatnem praznovanju oziroma običaju, ki ga uokvirja tudi individualna, osebna, družinska zgodba. Obenem je tudi slogovno zaključena in jezikovno bogata, ter tako odlično izpolnjuje vse zahtevane tečaja, zaradi česar je žirija soglasno odločila, da ji pripada prvo mesto. Na odr vabim avtorico zmagovalne zgodbe Ivano Janec Viren. Dobar dan. Gregorjevo nekoč in danes. V Tržiču, mojem rojstnem kraju, živi že stoletja na praznik Gregorjevo star običaj. V preteklosti se je po starem koledarju pomlad pričela 12. marca, ko goduje sveti Gregor. Takrat se dan prične daljšati. Tega so bili veseli vsi rokodelci, posebno še čevljarski pomočniki in vajenci. Ni bilo več treba šivati čevlja v bleščarbi, torej petrolejki, kot se je dogajalo vso zimo. Oče je bil izučen čevljar. V času očetovega vajeništva, okoli leta 1920, je bilo v Tržiču kar nekaj čevljarskih delavnic. Bila so v ozkih ulicah starega dela mesta, v pritličju stavbe ali v kletnih prostorih. Prostor je bil majhen in temačen, saj je imel ponavadi le eno okno v steni, drugo pa na vratih, ki so direktno vodila na ulico. V taki delavnici je oče opravljal vajeništvo še z dvema sodelavcema. Mojster čevljar je stanoval na delavnico, bil je lastnik hiše in delavnice. Tiste čase so izdelovali čevlje ročno in naročil je bilo veliko. Delavnik je trajal od jutra do večera in po zimi vse dni ob svetilkah. To so bile posebne čevljarske luči na gauge, kot so jih imenovali po domače. Na posebnem, visokem lesenem podstavku z ogrodjem je stala petrolejka, okoli nje pa so bile privezane tri steklene bučke z vodo. Te so povečale svetlobo in jo po želji usmerjale. Pri svojem delu so uporabljali lepilo, rekli so mu lim, čevljarski pop, pa tudi smolo, s katero so namazali dreto, da so dobili močno nit, za šivanje usnja. Tako ni čudno, da so vse to uporabili tudi pri posebnem dogodku, ki je nastopil nekaj dni pred Gregorjevim. Zvedeli so, da bodo pomočniki in starejši vajenci iz drugih čevljarskih delavnic na predvečer praznika metali zgornjega mostu v vodo goreče butarice in košare narejene iz oblancev in dračja. Tam dela reka Bistrica ovinek in ima brzice.
Govorili so, da bodo metali vuč v vodo, da jim potem ne bo več treba delati v petrolejkah, saj se dan že daljša. Da gre to za zelo star običaj, je očetu zvečer pojasnila mama in ga vsi mojstri vedno spoštujejo. Zato so korajžno poprosili svojega mojstra, da jim je dovolil kar med delom narediti nekaj, kar bi lahko oni vrgli tudi z mostu v vodo. Mojstru se je imenitno zdelo, da bodo tudi njegovi sodelavci, vajenci, pri tem običaju. Vse je prevzel tekmovalni duh. Vsak je prinesel nekaj oblancev, žaganje, suho travo in vse skupaj so zlepili, oče je rekel, zapopali in položili v košaro cambuh. Na skrivaj, da ne bi opazil mojster, so na dno košare položili koščke odpadlega usnja, da se ne bi prehitro potopila, na vrh položili nekaj smole, da bi dalj časa gorelo. To je bila že skrivnost, ki jo niso nikomor zaupali. Bližal se je večer pred Grigorjevim, a tistega leta je pomlad zamujala in zelo se je ohladilo. Sneg, ki je že ležal naokrog, je znova pomrznil, tudi ob reki Bistrici. Proti večeru so se čevljarski vajenci in pomočniki zbrali na mostu in začeli metati goreče bakle, ki so prijetno grele premrzle prste in glasno zacvrčale, ko so priletele v vodo na led, ki je obdajal strugo. Očetu ter kolegoma je bilo škoda, da bi se ves njihov trud tako neslano končal. Želeli so svoj čovniček položiti v vodo, da bi goreč zaplaval po njej. Zato so se zmenili, da se bodo spustili dol k reki po stopnicah, ki so bile vklesane v kamnito ograjo, malo niže ob mostu. Bile pa so poledenele in niso si upali hoditi po njih. Oče, ki je stanoval najbližje, ob ostalih dveh je odšel domov po plezalno vrv. Spustili so se dol do struge, kar čez visoko kamnito ograjo. Pomagali so nekateri domačini. Ob vodi je bilo ledeno in nevarno. Zmočili so si noge, a so uspeli prižgati in splaviti svojo umetnijo. Goreči čovniček je zaplaval po reki navzdol proti spodnjemu mostu, ki leži na začetku mestnega trga. Ni se takoj potopil in tudi po gorju ni tako hitro, na veselje vseh gledalcev in jezo ostalih sodelujočih vajencev. Mojster je bil ponosen na vse tri svoje, a kakšnega priboljška razen pohvale niso dobili. Celo malo se je hudoval, ker so bili nekaj dni vsi trije prehlajeni in za nobeno rabo. Iz nosu jim je žalostno kapljalo na usnje, ki so ga šivali. Oče je rekel, da so tako kupcu krstili novo obuvalo. Stoletja star običaj na Grigorjevo se je v Tržiču ohranil do današnjih dni in gotovo ne bo izumrl, saj za njegovo ohranitev skrbi veliko ljudi v občini, v turističnem društvu, v šolah in tudi malčki v vrtcu pridno izdelujejo hišice. Danes v dobi računalnikov si spuščani Gregorčev, kot se imenujejo plavajoče hišice, lahko gledamo kar preko interneta. Tudi televizija ne pozabi na njih. Praznovanje se odvija pod imenom Vuč v vodo in se dogaja pod istim mostom kot nekoč. Mogoče pa so za vse hišice z lučkami, ki so splavali po Tržiški Bistrici na Gregorjevo, krivi prav trije čevljarski vajenci, ki so pred 100 leti svojo idejo gorečega plavajočega čovnička ne vede pripomogli ohraniti ta stari običaj v taki obliki. Hvala in iskrene čestitke. Deseterico je žirija izbrala še naslednjih 7 avtorjev. Navedeni so v naključnem vrstnem redu. Marija Mošnik, Lazo v Tuhinju, zgodbo
Stara kura ob rojstvu otroka. Valerija Raubar, Ivančna Gorica, zgodbo pred pust. Magdalena Jazbec Maček, Ljubljana, zgodbo Šadra v svetem. Borka Slavica Kucler, Ljubljana, zgodbo Prvomajski pirhi. Marko Nemec Pečjak, Ljubljana, zgodbo Mlini in gulibe na Muri. Bernadet Pojbič, Maribor, zgodbe mojega kraja, spomini iz Prekmurja. In Darinka Pajenk, Ivančna Gorica, zgodbo, kako smo obirali hmelj. Naj na odr znova povabim nagrajence. Prosim vas, če na to na odru kar ostanete za skupno fotografiranje. Še en velik aplavz za prvo nagrajeno zgodbo Gregorjevo nekoč in danes Ivane Janec Viren iz Sevnice. Barbare, Albina Potiska. Na tretje mesto pa se uvrstila zgodbe Sonje Malovrh z naslovom Priprave na Božič. Tudi jo vabim. Sedaj v zmagovalno druščino povabim še ostalih 7 avtorjev, ki so se svojimi zgodbami uvrstili v prvo deseterico. Ti bodo za nagrado prejeli darilni paket naravne kozmetike podjetja Herba Slovenika. Po naključnem vrstnem redu tako vabim na oder Marijo Mošnik, Magdaleno Jazbec Maček, Borko Slavico Kucler, Marka Nemca Pečjaka, Bernadet Pojbič in Darinko Pajenk.
Še enkrat iskrene čestitke tako imeni žirije kot delovne skupine na tečaja zgodbo mojega kraja. Še en aplavz, prosim. Tako, prišli smo do kraja elotoničnega druženja. Naj se z majhnimi pozornostmi zahvalimo tudi tistim, brez katerih nocojšnje prireditve ne bi bilo. Glasbeni šoli Večerodnik, še posebej vsem nastopajočim ter gospe Aleksandri Naumovski Potisk. Če so prisotni, da se mi pridružijo na odru. Terme Slovik, Arboretum Volčji potok, podjetje Rečni transport promet po rekah d.o.o. Ljubljana, založba Modrijan in podjetje Herba Slovenika. Še enkrat najlepša hvala za obisk. In čestitke ne le nagrajencem, temveč vsem sodelujočim. Želimo vam lep preostanek večera, ter vas vabimo, da se ob pogostitvi tamle zadaj še malo zdržite v naši družbi. Hvala in upam, da se vidimo tudi naslednje leto.